Ja, aktualna pandemija COVID-19 nas je vse mečkam pretresla in seveda, ko govorimo o boju proti virusom, smo mečkam nemočni, kajti torej uradna medicina pravi, da pravzaprav nimajo pametnega zdravila. Ne? Zdaj, za bakterije seveda imamo antibiotike, ampak za viruse pa pišuka, da ne vem, če se je kaj že pametnega najdel. No, Štefan Požle bo seveda razložil, kaj in kako je, ko govorimo pa o zadevi, ki pa zna te viruse fajn ne, šokirati in jih uničati, sicer okolidno srebro. Lepo pozdravljeni. Hvala. Torej, da kar greva kar čistko. Kaj s tem koronavirusom in a mislite, da lahko koloidno srebro nam kaj pomaga? Ja, v Ameriki je nekaj zdravstvenih ustanov, različni laboratoriji, bolnice in tako dalje, delalo poizkuse, ali bi se dalo z koloidnim srebrom uničiti ali pa dezaktivirati koronaviruse. Rezultati so bili doseženi na koronavirusu, ki je povzročil pred nekaj leti epidemijo SARS-a. Tega novega sedanjega koronavirusa še niso imeli takrat. Rezultati so bili zelo spodbudni. Koloidno srebro je uničevalo tudi ta SARS virus. Ampak zelo hitro po teh objavah se je zbudila neka sila v ozadju, zelo verjetno lobi farma industrije, ki je dosegel to, da je zdravstvena oblast prepovedala objave, ki bi bile v kakršnikoli povezavi z zdravljenjem COVID-19 z koloidnim srebrom. Generalni državni tožilec države New York je osebno portalu, ki je te raziskave posredoval svojim stalnim sprejemnikom, prepovedal kakršnokoli dejavnost na tem področju. Ne. Potem druga stvar, Kitajci so že v teku v začetku svoje pandemije začeli poskušali zdraviti z visokimi odmerki C vitamina. In dosegli pri temu uspehe, posebno pri zdravljenju težkih primerov obolenj. To se je razvedelo, sčasoma so tudi ameriške klinike, na spletu sta bili objavljeni poročili dveh ameriških newyorških klinik, sta tudi poskušali z visokimi odmerki C vitamina, posredovanega intravensko, direktno v žilo, ampak zopet se pokazala težava. Predno so začeli za to terapijo, so morali pridobiti soglasje zdravstvenih oblasti, da smejo pri tej terapiji preseči tiste doze, ki jih je že pred leti postavila farmacevtska industrija in ki znašajo samo menda 600 mg na dan. COVID-19 so pa Kitajci zdravili z grami C vitamina na dan, podani direktno v žilo. In to so morali, da so to lahko dosegli v teh ameriških klinikah, so morali dobiti soglasje zdravstvene oblasti in tu v tej zvezi bi jaz rekel eno zanimivo stvar. Banke podatkov ameriške pravijo, da vsako leto umre v Ameriki od učinka z receptom izdanih zdravil 106 tisoč Američanov. Očitno zdravstveno oblast manj skrbijo smrtonosni učinki na recept izdanih zdravil, kot pa možna prekoračitev doze C vitamina. To so take zelo čudne stvari. Res je, za razmisliti. Štefan, ja. Najlepša hvala seveda, ja. Da ste tole pojasnili danes. Hvala. Zdaj, jaz vam te stvari lahko do večera razlagam. Ja, vidim, ja, hvala.